torej Olimpijski komitej Slovenije, Združenje športnih zvez se še ni odločil o tej tematiki in seveda tehtamo vse argumente za in pa seveda tudi argumente proti. Tisti argumenti, ki nas najbolj skrbijo, so predvsem argumenti, da mislim, da v tej stavbi ste bili že trikrat, dragi poslanci in poslanke, pred tem, da sprožite demonopolizacijo slovenskega športa oziroma športne loterije, kar seveda nas lastnike postavlja v en dokaj zahteven položaj, ker dejansko potem ne vemo, kako se bodo tuji konkurenti obnašali na slovenskem trgu, oziroma vemo in predvidevamo, da bi dejansko moč športne loterije bila mnogo manjša, da bi se dobički in marže zmanjševali, hkrati pa dejansko bi se lahko zgodilo, kar nas dejansko tudi najbolj skrbi, kaj bi se zgodilo s samo športno loterijo. V nekih opcijah, simulacijah bi se lahko zgodilo to, da bi mogel Olimpijski komitej Slovenije vlagati v dokapitalizacijo družbe, to pa ni naša ne poslanstvo, ne naloga. Zato je seveda skrb, da v primeru, ko dobimo potencialno ponudbo, da jo preučimo, o tem obvestimo seveda naše članice, izvršni odbor, ki je potem tisti, ki dejansko odloča v sami zadevi.